Velik izziv za podeželje predstavljajo tehnološke spremembe, zato Bruselj kot odgovor nanje oblikuje nekatere nove koncepte, med katerimi so tudi pametne vasi. Evropski poslanec Franc Bogovič je skupaj z madžarskim kolegom Tiborjem Šanijem pripravil predlog posebnih projektov, s katerimi bo Evropski parlament s pomočjo Evropske komisije spodbujal uvajanje novih tehnologij in drugih dejavnosti na podeželju. Uspelo nam je, da sva z idejo, s pobudo, da je v proračun Evropske unije 3,3 milijone evrov za tako imenovani pripravljalni ukrep, s katerim bomo odkrivali in pa spravili na isti imenovalec izzive digitalizacije na podeželju v 21. stoletju. Glavni namen evropske pobude pametne vasi je zmanjšati razlike v razvoju mest in podeželja s prenosom že uveljavljenega koncepta pametnih mest na podeželje. Z uporabo sodobnih tehnologij in konceptov bi zajezili izginjanje delovnih mest na podeželju in ustvarili nova, ki bi ljudem omogočala prihodke primerljive tistim v mestih. I think that the challenge and the task is really big. What we are talking about is half of the European Union's population. The technological advance makes really tremendous speed in terms of development. But we felt that somehow the village people and the rural population was just getting abandoned a little bit from this wave of technological advance. So here we need to intervene, and this is the framework what the European Union provides. A za uspeh zdaleč ne bo dovolj le okvir, ki ga postavlja Evropska unija, temveč delo vsake posamezne države. Slovenija je na dobri poti, je prepričan, Bogovič pa je ob tem dodal, da je bilo marsikje sprva izraženo tudi začudenje nad projektom. Ko smo pa povedali primere, ki so v naši soseščini, se pravi roboti za molžo krav, digitalne sortirnice za sortiranje sadja, ko vidiš v Lučah 170 robotov v KLS podjetju, ko vidiš Sopotnik platforma, ki se razvija po Sloveniji za prevoz ljudi, ko vidimo na področju energetike primere, kot je Sun Contract, Gen Sonce, Telekom se vključuje v te primere. Tako da okoli nas se že dogaja cela vrsta sprememb, katerih kreatorji smo tudi mi. Evropska komisarka za promet Violeta Bulc je poudarila, da postaja to, kar je bila nekoč zgolj ideja, zdaj realnost. Sodobni izzivi, sodobne družbe se morajo nagovarjati hkrati v sodelovanju z različnimi inštitucijami, različnimi portfelji. In če se vprašate, kaj ima promet veze s pametnimi vasmi, je seveda sporočilo povsem jasno. Brez povezanosti, brez fizične infrastrukture, brez sodobne mobilnosti ni napredka ne v mestih, ne na podeželju. Evropski komisar za kmetijstvo in razvoj podeželja Phil Hogan je opozoril, da bo v sklopu nove skupne kmetijske politike veliko več priložnosti za lokalne načrte, ki jih bo sicer morala odobriti Evropska komisija. V teh lokalnih načrtih bo sicer veliko pogojev, ki jih bo treba izpolniti. And this must include many of the issues around rural development that we're speaking about today in terms of digitization, economic development, environmental sustainability, social services. All of these investments are very important for rural areas and they have to be reflected in the plans that are submitted. Na mednarodni konferenci o konceptu pametnih vasi so podpisali tudi Blejsko deklaracijo, ki vključuje modele za izboljšanje življenja na podeželju.